Cirila Horjaka sem spoznal preko interneta. Na TEDx konferenci v Ljubljani me je fasciniral s svojo predstavitvijo stripe v tovarne in pisarne. Izobraževalni projekt, na katerega sem najbolj ponosen, je projekt Kuhna, kjer rišem skupaj z sodelavci iz Sloresta prav stripe, ki jih berejo potem kuharji in kuharice. In za tem stripom učimo standarde varovanja okolja, odnos do gosta, do sodelavcev, pa varnost živil. S tem projektom so dosegli izvrstne izobraževalne rezultate. Prav zato se mi zdi pomembno, da se strip pogosteje vključuje v izobraževalno delo. Niz projektov je sledilo projektu Kuhna in zdaj je moja stripovska ustvarjalnost izrazito povezana z izobraževanjem. Izredno me veseli, da lahko pri svojih projektih ustvarjalno vključim tudi Aleka. To je izredno nadarjen fant z avtizmom. Avtizem je seveda velika ovira. Alek zelo težko pove tisto, kar čuti, ampak je tudi velika moč. In pri Aleku se to kaže kot izredna sposobnost koncentracije, neverjetna natančnost. In le redki sodelavci, s katerimi sem imel priložnost sodelovati, so tako natančni, tudi samokritični. Večerove ilustracije in strip, ki ga delam za večer, to je zame tudi zelo zanimiva intelektualna pustolovščina. To je en tak fajn ustvarjalni proces, kjer se v vrtincu idej na koncu izoblikuje ena sama podoba. Največji eksperiment, ki ga delamo trenutno, to je podaja, ki jo rišemo v živo. Risba nastaja tako, da poslušalci pokličejo v eter Radia Študent, povejo, kaj želijo imeti narisano, jaz pa risbo sproti nalagam na internetni strani Radia Študent. V bistvu brez Cirila Horjaka te oddaje dobesedno ne bi bilo, zato ker roko na srce ne vem, kdo bi bil lahko še toliko sposoben, tako da, kar se mene tiče, je Ciril kratko malo neverjeten. Neformalno izobraževanje je pa moja globoka strast. Fanatično berem in gledam dokumentarce in vse stvari tudi zapisujem, tudi imam strukturirane zapiske, da sem ostal večni študent v tem dobrem pomenu besede. V življenju sta pravzaprav pomembni dve zadevi. Ena je iskrivost, to pomeni, da si lahko malo utrgan. Druga je pa vztrajnost. In to so dve lastnosti, ki jih po mojem mnenju zdaj v šolah premalo spodbujajo. Njegova pot slikarja, umetnika in pa izobraževalca se ne konča le pri stripu kot mediju, pač pa odprt tudi za druge nove medije, pri čemer pa daje prednost skupinam z posebnimi potrebami, kar je njegova dodatna in dodana vrednost.